comentar la referencia. Pa se glavni komentar so povedali Slovenci. Če zdaj uporabljam svoje besede, ki sem govoril pred samim referendumom, da je to cirkus, se to pokazalo, mi je pa zelo žal, da te naši politiki res nehajo politikanstvo. Zdaj mi je krivo lepo vreme. Ja, pa ne napišejo, da je referendum bila samo v primeru slabega vremena, ali po primeru, da rahlo dežuje, ali da je rahlo megljeno. Sicer pa mislim, da tak referendum, ki je bilo pripravljen, bi edin dolgo deležbo, če bi rekel, ne, da nam je so služba odrežena referendum. V tem delu, da pa bi predstavljal. Še bolj slabo pa to, da minister Bajuk, tisti, ki je minister za finance, ki je človek, ki je vladal številke, nekaj mesto nazaj zagovarja ne več kot 6 pokrajin, da je to racionalno, sedaj bo pa zagovarjal 13, 14, pa jutro 16, niti ne vem, koliko jih bo. In jaz mislim, da je glavni krivec, poleg predsednika vlade, minister Žagar, ker vse v tem času ni pripravil niti ene analize, kaj pomeni različno število pokrajin, glede na vire, dohodkov, prihodkov, glede na vsebino, kaj se bo delalo, in glede na tudi prenos ljudi. In vse ostalo je točno to, komu kdo verjame. Če verjameš ministru Žagarju pa predsednik vlade Janše, greš, da suješ za, če ne verjameš, pač ne greš. Najbolj smešno je po celi zgodbi, da je, če sem dobro razumel, zdaj, da je minister Žagar, predvsem predsednik vlade, da sta izjemno vesela, da je Ljubljana dobila podporo kot samostojna pokrajina. Po moje bo tudi to SDS zdaj zagovarjal v ponedeljek, so pa vsi glasovali proti. Takrat na sej mestnega sveta, ko smo mi predlagali Ljubljano kot svojo pokrajino, je SDS celota skupina bila proti. In zdaj, da zelo preprosto odgovorim na to, mi smo za Ljubljansko kot svojo pokrajino, mi smo to predlagali, ampak pozabili so na drugi del sklepa, ko smo rekli 6 pokrajin. In ker smo vedeli, da to ne more kar tako na pamet iti skozi, smo imeli 6 sklep, ki smo predlagali, da se začasno postopek ustavi, da se pripravijo analize, kako ne bilo racionalno. Kasneje smo mi naši vladi tudi sporočali, da v primeru racionalnega števila pokrajin, racionalnega delovanja pokrajin, pravih virov financiranja, da če bo 6 pokrajin, smo se kot Ljubljana pripravljeni odreči svoji želji, da bi bila svoja pokrajina, ampak postanemo del osrednje Slovenije skupaj z vsemi ostalimi in imamo status glavnega mesta. Torej, zelo preprosto povedano, da če bi predsednika vlade vodil državotvorni motiv, potem bi naredil res neko pravo število pokrajin in bi tudi mi se odrekli tistemu, kar je egoistično za Ljubljano dobro, ampak koristi celotne države. Jaz sem, če ocenjujo ne, v SDS-u od Janše dalje, da je pač moj poziv vpliv na to, da so ljudje bojkotirali ta referendum, ne samo v Ljubljani, sem zelo vesel, da imam tako vpliv, da mi ljudje verjamejo. Je bil pa res lep dan. Moram priznati, da je bil za kaj druga bolj koristen. Referendum je legitimen, tu ni dileme. Pač tu, če bi prišli, sam ta soba bi pač tako izglasovali, kar bi hoteli, za ali proti. Ampak kako noče vzeti sporočilo, da posvetovalni referendum, kjer 90% ljudi ne pride, je direktna nezaupnica predlagatelju, nezaupnica vladi, ki to predlaga. In jaz še ponavljam še vedno, ne glede, da so volitve po 3 meseci. Zdaj je bila prava prilika, da reče predsednik vlade, zapravil se 4 milijone evrov, da niste dolgo nobenega odgovora in zato pač odstopam vlado v modu tehnično, ker tak je mora voditi in se mu posvetil čisto mirno volitvom, kar ima vso pravico in možnost.